Prek projekta Vrh Julecev smo uvedli te mirne cone, kakor zajemajo to najstrožje varstvo. Ne? Vsak obiskovalc zavarovanega območja se je v bistvu dolžen prepričati o nekih varstvenih režimih v tem območju. Tako, kakor prideš, kamarkoli pač prideš, ti skleno obisko. Ne? In tle veljajo določene pravila, ki jih je treba spoštovati.